Lepo pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke, ljubitelji in ljubiteljice slovenskega nogometa. Z vami sem voditelj oddaje Kevin Bradač in vi gledate drugi del oddaje Slovenski nogomet. To je oddaja, v kateri govorimo o prvi in drugi slovenski ligi ter naši slovenski reprezentanci. Preden skočimo v samo oddajo, ki bo še bogatejša za vsebino kot prejšnja, vabim vse nove gledalce in gledalke, ki ste se nam na novo pridružili, da si pogledate prejšnjo oddajo s klikom na veliki zaslon na vaši levi strani ali pa s klikom na povezavo, ki je navedena spodaj v opisu videa. V prejšnji oddaji sem predstavil vizijo in cilje oddaje, pogledali smo si nastope slovenske reprezentance v Ligi narodov ter kaj se je dogajalo v predprejšnjem krogu prve in druge slovenske lige. Ta trenutek bi izkoristil za iskreno zahvalo vsem vam, dragi gledalci in gledalke, ki ste všečkali prejšnji video in ga delili z drugimi privrženci slovenskega nogometa. Prejel sem ogromno pozitivnih odzivov, dobronamernih pripomb in komentarjev, ki jih v tokšni količini vsekakor nisem pričakoval. Hvala vsem, ki ste se naročili na kanal, kajti s tem ohranite, da kanal in slovenski nogomet živi naprej. Še posebej pa bi se zahvalil administratorju Facebook skupine Nogometni navdušenci, Dušanu Maliču, ki je delil prvo oddajo v svoji skupini in s tem pripomogel, da si je prvi del ogledalo več ljudi, kot bi si sicer. In pa hvala tudi administratorju skupine Slovenska ligaška scena, Matjažu Škerjancu, ki je prav tako pripomogel k prepoznavnosti prve oddaje. Dragi gledalci in gledalke, če še niste del teh dveh skupin, to storite, kajti to sta dve najboljši Facebook skupine, ta trenutek, v kateri lahko odprto debatiraš v nogometu. Skupina Nogometni navdušenci pokriva praktično ves nogomet od najboljših evropskih lig, južnoameriških lig, svetovna ter evropske tekmovanja. V njej je več kot 4300 članov. Medtem ko v skupini Slovenska ligaška scena, v kateri je okoli 1600 članov, lahko najdeš vse o našem nogometu, ne samo o moškem nogometu, temveč tudi o ženskem nogometu. Če ste ljubitelj svetovnega ali pa slovenskega nogometa in želite povedati svoje mnenje, zato vsekakor skupini, v kateri želiš biti. Kar se tiče te oddaje, naj vas še enkrat spomnim, da ste lahko del oddaje Slovenski nogomet. Če želiš biti gost oddaje ali pa biti monter oziroma sovoditelj oddaje, ki bi montiral video posnetke ter zbiral vsebino za oddaje, se javi na elektronski naslov slovenski klubski nogomet afna@gmail.com, saj trenutno kanal upravljam sam in bi dodatna pomoč prišla še kako prav. To naj bo za uvod vse, poglejmo si zdaj, kaj sledi v nadaljevanju. Slovenski prvoligaši so konec prejšnjega tedna zakorakali v 8. krog državnega prvenstva, ki pa je bil zelo uspešen za gostujoče ekipe, saj so prav vse gostujoče ekipe z izjemo Gorice slavile proti domačinom. Uvodno tekmo tega kroga sta odprla Aluminij in Gorica, ki sta pred tekmo zasedala drugo in tretje mesto na razpredelnici, zaradi česar se to tekmo tudi določil za derbi kroga. Pričakoval sem odprto tekmo, kar je tudi bila, a žal zadetkov nismo videli.
Bolj uspešni so bili nogometaši Celja, ki so dobili savinjsko-šaleški derbi z 0-1. To je bil tudi derbi dna lestvice, saj je zadnji Rudar iskal priključek proti predzadnjemu Celju, a tudi tokrat so bili nogometaši Rudarja prekratki za nove točke. Maribor je v razmaku 3 minut odločil tekmo v Krškem, kjer je svoje mojstrstvo z dvema podajama znova dokazal Luka Zahović. V nedeljo sta bili odigrani še 2 preostali tekmi na razprodani Fazaneriji pred 5000 gledalci, so slavili nogometaši Olimpije, ki so slavili z 0-2. To je bila živčna tekma, kjer so se priložnosti vrstile ene za drugo, padali so rumeni in rdeči kartoni, pokale so potarde in ostale pirotehnične stvari zaradi domačih in gostujočih navijačev, ki so uprizorili pravi nedeljski spektakel, ki ga slovenski nogomet še kako potrebuje. Največje presenečenje pa so pripravili Kranjčani, ki so v gosteh v zadnji minuti premagali favorizirane in poklopane Domžale, ki jih v letošnji sezoni nikakor ne gre tako, kot smo od njih pričakovali. Na zaslonu pa že vsi strelci tega 8. kroga. Na prvi tekmi ni bilo zadetkov, v Velenju je bil že v 10. minuti srečanja uspešen Mitja Lotrič, ki je postavil tudi končni izid srečanja. To je bil njegov drugi gol v letošnjem prvenstvu. V Krškem sta za Maribor zadela Mlakar in Hotić v 56. in 59. minuti, medtem ko so ljubljanski navijači slavili zadetka Krona Vetra in Putin Čanina v 29. in 20. minuti. Goli v zadnjih minutah so padali tudi v Domžalah, kjer sta v sodnikovem podaljšku zadela Dilan Klemenčič za Domžale in pa Mlakar za Triglav, ki je prekrasno zaključil solje akcij in prispeval k zelo pomembni zmagi. Predtem je bil v prvem polčasu uspešen Gajić in sicer v 25. minuti. Velenjčani so tako doživeli že 5. zaporedni poraz, če štejemo še pokalni obračun proti Muri v 8. finala. V 8 tekmah so se zgodile spremembe na lestvici, Maribor je še povečal prednost pred zasledovalci, zdaj znaša prednost vijoličastih 6 točk. Na drugo mesto je skočila Olimpija, ki je pri 14 točkih, mesto niže sta padla Aluminij in Gorica, ki imata točko manj, medtem ko sta Domžale in Mura ostala na 5. in 6. mestu pri 10. in 9. točkah. 5 točk ima tudi 7. Triglav, sledi Celje z 8., Krško s 7. ter zadnji Rudar s 4. Najbolj učinkovita ekipa je še naprej zasedba Darka Milaniča, ki ima tudi najboljšo obrambo ligo, saj so nogometaši Maribora prejeli le 4 gole ter jih zadeli 26. Pravo nasprotje je velenjski Rudar, ki je prejel že 22 zadetkov ter dosegel zgolj 5 golov. Kriza Rudarja se torej nadaljuje, še letos so nogometaši Velenja igrali v evropskih tekmovanjih, letos pa, kot vse kaže, jih čaka borba za obstanek v ligi, čeprav je to po nepopolni četrtini prvenstva morda še prehitro zagovoriti. Če ni na lestvici klubov izenačeno na vrhu, pa je toliko bolj izenačeno in napeto na lestvici strelcev. Trenutno so na prvem mestu kar 4 nogometaši, ki so zadeli po 5-krat, to so Rok Sirki iz Mure, ki je bil enkrat natančen tudi z 11 metrovke, Dino Hotić, Jan Mlakar in Luka Zahović iz Maribora. Na to sledi nekaj nogometašev, ki imajo po 3 gole, eden izmed njih je nogometaš Aluminija Francesco Tahiraj. Pri podajalcih je zgodba malce manj napeta, Amir Dervišević jih zelo pridno nabira, saj je bil prisoten pri 7 zadetkih Maribora. Zelo uspešen je tudi Asmir Sulić, nogometaš Olimpije, ki je pri 4 podajah, s podajo manj pa potem sledijo Osuđi iz Gorice, Petrović iz Aluminija ter Mešanović iz Maribora. Zdaj si pa poglejmo, kaj se je dogajalo na prvi tekmi prejšnjega kroga med Aluminijem in Gorico. Cini gledalci, drage gledalke, lepo zdrav in dober dan. Po krajšem odmoru zaradi reprezentančnih pa ponovno poizkus domačih. Hrovat je lepo našel v kazenskem prostoru Tahiraja. Tahiraj pa je imel tu prvo lepo priložnost. Božin
Danil pritiska na Ploja. Ploj je izgubil žogo, Božinel je tam na desni strani, ali je Božinel v priložnosti. Kolenc se bo odločil za preigravanje. Kolenc gre še vedno. Kolenc strelja! To je priložnost za protinapad. Hitronogi Tahira je že v napadu. Trdina ga je našel. Tahira ima priložnost. Tahira je preigrava. Lepa podaja do Trdine. Sorčan pa brani! Praktično je najstarejši igralec poleg Alena Jogana, ki pa ne igra. Tu je Horvat, Trdina, Muminović! Suđi je pri žogi, Suđi ali sedaj poizkus tam Kolenca. Tu je Ploj. Ploj ima dovolj prostora, sedaj se je Rogina lepo odkril. Rogina poizkuša s predložkom, tam še vedno napad domačih. Sorčan je obranil. Jakšić je poizkušal s podajo na Trdino, pa na koncu tam Muminović. Drugi rumeni karton Muminovića v tem trenutku in seveda posledično tudi rdeči karton. Grudina ponovno. Ali je to sedaj priložno za Gorico? Vratnica je tam rešila Luko Janžekoviča. Kolenc sedaj. Kolenc ima dovolj prostora. Pa Hodžić na desni strani. Ploje ob Hodžiću. Hodžić s predložkom. Mi smo zadovoljni s točko glede na cel potek v 20 minutah. Sam lahko rečem, da z naše strani smo stvari, ki se dogajajo na igrišču, osebno sem zelo zadovoljen, kljub tem priložnostim, ki smo jih imeli, pa mogoče so ostali neizkoriščene. Smo ustrajali v naši ideji, žal nam danes ni uspelo zadeti, po rdečem kartonu pa igra na en gol in uspeli smo ne dobiti oziroma zdržati ta naval Goričanov. Je pa tu danes en tak moment, ki ga je po meni potrebno izpostaviti, so pa nekaj izvrstnih odbran Sorčana in to je lepo gledati. Moram reči, da je bila tekma, ni bila nekega visokega ritma, mogoče tudi vročina naredila svoje, vendar je bila tak nizk tempo igre. Prvi polčas z naše strani je v bistvu preveč klavrno, bili smo nekako slabi v razmišljanju, nismo predvidevali dobro situacijo in tudi je imel Aluminij prvi počas več šans. Drugi nekako smo bili mi tisti, ki smo narekovali ritem igre, potem še po izključitvi bi lahko zmagali, tam smo zdel še stativo, ampak na koncu mislim, kot se je odvijala tekma, da moramo biti zadovoljni s točko, kar tudi ni slabo, glede na to, da smo gostovali in ostajamo neporaženi naprej, kar je sigurno v redu, moramo pa dosti stvari popraviti v igri, ker se želim, da smo malo bolj živi, da smo bolj agresivni, da je pretok žoge boljši, ker to, v bistvu, smo to že delali, zdaj danes to ni bilo dobro in na tem bomo delali, da bomo boljši. Končni rezultat 0-0, torej brez zadetkov. Žal malo številna publika v Kidričevem ni doživela glavnega vrhunca, je pa videla tekmo, ki je postregla z kar lepim številom priložnosti na eni in drugi strani. Aluminij je bil po mojem mnenju za odtenek boljše moštvo, Kidričani so imeli 3 zares lepe priložnosti, v katerih pa se je znova dokazal vratar Gorice Grega Sorčan, ki je že na kar nekaj tekmah do sedaj pokazal svoj talent in če bo tako nadaljeval, mislim, da se bo zanj kar hitro našlo mesto v tujini in morda celo v slovenski reprezentanci, kjer pa je konkurenca zares zelo močna. Gorica je sicer imela manj priložnosti, so pa bili bliže zadetku, zdaj so v 83. minuti stresli vratnico, ob tem, ko so imeli na igrišču igralca več zaradi izključitve povratnika v moštvu Aluminija Sanina Muminovića. Na koncu bratska razdelitev točk brez zadetkov. Poglejmo si, kakšna je bila statistika te tekme. Moštvi sta bili dokaj izenačeni tudi na papirju. Malce več strelov so sprožili pri Aluminiju, ki so imeli tudi en kot več.
Na splošno bi lahko rekel, da je tekma ponudila veliko dogajanja in da so neutralni gledalci kljub nepriljubljenem rezultatu lahko bili zadovoljni. Poglejmo si sedaj še, kako sta se oba trenerja postavila na igrišče, oziroma kako sta svoje moštve postavila na igrišče. Aluminij je začel tekmo v postavi 4-2-3-1, na drugi strani Gorica z identično postavitev, torej 4-2-3-1. V vratih je pri Aluminiju začel Janžekovič, potem pa štirje v obrambi, na desni strani Jakšič, na levi Ploj, v srednji branilski par sta kreirala Martinović in Grgić. Na sredini dva defenzivna vezista, povratnik Muminović ter Petrović, tem trije ofenzivno usmerjeni igralci, na levem krilu Rogina, na desnem Francesco Tahira, medtem ko je ofenzivnega vezista igral Horvat. V napadu sam je bil v konici napada Trdina, ki si je zaslužil ceno 5,7 po mnenju gledalcev, ki so glasovali na spletni strani Prve Liga Si. Dve menjavi iz igre je odšel prav Trdina in pa Tahiraj, na mestu Njuja njih dveh sta dobila priložnost Kane in Kranc. Na drugi strani je v vratih začel Grega Sorčan, pa potem štirje pred njemu, štirje v obrambi, na levi strani Celcer, na desni Hodžić, Lipušček in Tomiček sta bila osrednja branilca. Potem zadnja vezna, Grudina in Kolenc, in pa v napadu oziroma tri ofenzivni vezisti Osuđi, Kotnik in Kužinel, in pa v napadu najboljši strelec Gorice Filipović, ki je prijel tudi rumeni karton. Rumena kartona sta dobila tudi Osuđi in pa Celcer na levi strani. Poglejmo si še menjave iz igre, so odšli prav Filipović, Kotnik in Bužinel, na mesto njih treh pa Jermol, Gulić in Smajlagić. Najboljši igralec pri Aluminiju je bil za oceno 7,2 Petrović, in ko na drugi strani je bil za oceno 6,8 najboljši vratar Gorice Grega Sorčan. Petrović je bil tudi igralec tekme, vsekakor je za njemu bila dobra tekma. V Velenju je bil odigran Šaleško-Savinski derbi, to je bil tudi derbi dna lesica, bi lahko dejali, kjer je Rudar iz Velenja gostil Celjane. Poglejmo si, kaj so prikazali eni in drugi in kaj sta dejala oba trenerja po koncu tekme. Prav lep pozdrav, spoštovani in dragi gledalke in gledalci, še z moje strani nadaljujemo z nogometnim popodnevom. Zdaj nastaja ta napad za Celje, odkriva se Požeg Vancaš, vendar je Biševič tega ne vidi, še vedno je Biševič. Lotrič je prišel do priložnosti, gol! Celjani so na začetku 10. minute povedli v Velenju. Trivković iz prostega strela, poglejmo, če se tu lahko zgodi kaj dobrega. Udar! Oh, vratnica. To ni slaba podaja, kako se je dobro znašel Kamarao. Brecel, to je zdaj izgubljena žoga, Črnčič je potegnil naprej. Travner ga spremlja, Črnčič mora čakati na pomoč. Krasna situacija za Rudar. Dobra podaja naprej, Lotrič je v dovoljenem položaju in Biševič se tam smuka odlično proti Vancašu. Kakšna priložnost za Celje. Voda zanesljiv je v teh slabih 40 minutah tekme Jure Travner. To ni slaba podaja, pravzaprav. Pušaver se je nemara malce prehitro odločil za tole podajo proti Črnčiču. Čeprav Rudarjev napad še vedno traja. Pušaver podaja v kazenski prostor, spet Kamara. Nekaj slabe volje bo gotovo, če jim ne bo uspelo in Kamara še iz kota. Nova priložnost za Rudar, odličen predložek, prek vrat je šel tale udarec. Tole je lahko tudi šahmat, če Požegu Vancašu uspe zadeti, ni mu uspelo, ali bo morda dobil še eno priložnost. Da, in zatresel je vratnico. Dnevni formi, kakršni so in na kakršen način danes Celjani igrajo, je to voda na njihov mlin. Svoj kazenski prostor ob prekinitvah.
izuzemši to. Ja, žal se vse zarotilo proti nam, igrali smo danes zelo dobro, 4 vratnice, stative, junak tekme, nasprotni vratar Rozman, 4-5 s sjajnimi obrambami, fante moram pohvaliti za prestop, za vse, kar so storili te tekme, žal pa nismo zadeli in jasno poraz, vseeno pa se igra dviguje, to me zadovoljuje, čeprav smo na zadnjem mestu, ampak s takim prestopom pa ustvarjenim šans, tako danes, se mora tudi nam vrniti tisto, kar vlagamo. Hvala, dolgo smo jo čakali, nekako se nam je vrnilo danes tisto, kar se nam je v prejšnjih krogih nekako izmikalo. Težka tekma, naporna, živčna, vse skupaj, ampak dajmo reči, da smo zadovoljni s tremi točkami. To je bila tekma velikih priložnosti. Rudar je iz te tekme potegnil krajšo. Nogometaši Marjana Pušnika so imeli res veliko priložnosti in skoraj vse so bile 100%. In prav čudno je, da niso dosegli niti enega zadetka. Velenjčani so zatresli kar 3 vratnice, tudi strel Kamaraja z glavo v prvem polčasu je bil potencial za zadetek, a žoga nikakor ni želela v gol. Celjani so na tej tekmi pokazali svojo šibkost v obrambi, so pa bili zelo učinkoviti v napadu. Razen gola Lotriča in 11 metrovke Celjani niso imeli priložnosti, omenjen lahko le priložnost Požega Vancaša v 32. minuti, ker je imel na nogi vodstvo za 2-0, a se je zares zelo slabo znašel v kazenskem prostoru, kjer na koncu niti ni prišel do zaključnega strela in o boljši učinkovitosti Rudarja bi se Vanca še kako lahko tepel po glavi zaradi te nespretnosti. Strinja se za izjavo Pušnika po koncu tekme, da je Rudar igral dobro, dejal je, da so bili po priložnosti boljši nasprotnik, vsekakor pa bodo morali v prihodnje, če se bodo želeli odlepiti od zadnjega mesta, izboljšati realizacijo. Dovoljuje tudi statistika tekme, Rudar je bil praktično boljši v vseh segmentih igre, Velenjčani so imeli več žoge v svoji posesti, imeli kar 3-krat več strelov, veliko teh strelov pa je bilo mimo vrat. Imeli so tudi bistveno več kartonov od Celjanov, ki so bili malce bolj agresivni, storili so en prekršek več in prejeli 3 rumene kartone. Poglejmo si zdaj še postavo obeh moštev, ki sta krenili v to tekmo. Marjan Pušnik se je pri Rudarju odločil za postavo 4-2-3-1, na drugi strani Dušan Kostić 4-5-1 oziroma 4-3-3, kakor želite. V vratih je začel Marko Pridigar, nekdani nogometaš Maribora, pred njemu potem 4 branilci, na desni Pušavar, na levi Pišek, na sredini Vasiljević in Tomašević. Zelo slabo tekmo je imel po ocenah privržencev prve lige Telekom Slovenije Vasiljević. Potem 2 zadnja vezna, Pušnik in pa Bolha, potem 3 ofenzivni vezisti, na levi strani Arab, ki je dobil ceno 6,4 in pa na drugi strani Črnčič, ki je prejel tudi rumeni karton. Ofenzivnega vezista pa je igral Trifković, ki je tudi zatresel vratnico v prvem polčasu. V konici napada pa je bil usamljen tujec Kamara. 3 menjave je storil Marjan Pušnik, na zadnjem veznem je odšel iz igre Bolha, potem pa tudi oba krilna igralca, Arap in Črnčič. Na mesto njih 3 je v igro poslal Radiča, Vodepa in pa Solomuna. Vsi igralci so prejeli manj kot 6,5 oceno, najboljši pri Rudarju pa je bil za oceno 7,2 Damjan Trifković. Pri Gorici v vratih je začel Rozman, ki je prejel kar 7,1 oceno, potem pa 4 pred njemu, na levi strani Vidmajer, na desni Andrejašič, na centralnem mestu Travner in pa Džinić, ki je prejel tudi rumeni karton. Potem pa 5 igralcev na sredini. Zadnjega veznega je igral Cve, ki je prejel rumeni karton, pred njemu v sredini v vezi Novak in Pungršek. Potem 2 zelo ofenzivna vezista, na levi Požek Vancaš, ki je prejel ceno 6,5 in pa na desni Mitja Lotrič, ki je bil tudi strelec
in prejel ceno 7,2, v napadu pa asistent Ibišević, ki je prejel tudi rumeni karton. Iz igre so šli trije igralci, in sicer Pungaršek, Cvek in Vidmajer. Na mesto njih so v igro vstopili Brecer, Pišek in pa Štraus. Igralec tekme pa je bil Travner, centralni branilec Celja, z oceno 7,4. Zdaj pa naredimo skok na tretjo tekmo tega kroga v Krško, kjer si bomo pogledali, kako so do šeste prvenstvene zmage prišli nogometaši Maribora. Lepo Vršič proti Vrhovcu, Vrhovec v kazenskem prostoru. Viler odaleč, Mitja Viler, fantastičen strel ima Viler. Vemo, da prejšnji dve leti takšnega ritma ni imel, no to pa zdaj velika priložnost. Priložnost za Silvo, odlična obramba. Nekaj prostora, Hotič ima močan strel, dober strel odaleč, toda da je spet nekaj neodločnosti v krški obrambi. Mariborčani to izkoriščajo, mimo vrat na koncu Mitja Viler. Ne razmišlja toliko, kaj bi on naredil. Tole pa je zelo nevarno. Tole pa je izvrstna podaja Zahodiča. Jan Mlakar mimo Zalokarja in vodstvo Mariborčano v 56. minuti. No, o tem sem prej govorila, to so te protinapadi, ki so res preko Mlakarja ubijavski v tej sezoni. Zahović še enkrat proti Mlakarju, tokrat ne tako dobra podaja. Potem pa je vendarle Luka Zahović prišel do žoge. Dino Hotić in 2:0. Dino Hotić je popeljal Maribor ob koncu 58. minute do vodstva z 2:0. Pa Jan Mlakar. Mlakar strelja, lepa obramba Marka Zalokarja. Dale so spet vijoličasti v protinapadu. Luka Zahović, ni bilo prepovedanega položaja doseženih zadetkih v letošnji sezoni. Dale lepa poteza Vrhovca. Zelo dolgo je razmišljal sodnik Darijan Kovačič, na koncu pa vendarle zapiskal, pokazal drugi rumeni karton Leu Ejupu in to pomeni, da se z rdečim kartonom Leo Ejup poslavlja od današnjega srečanja. Četrti kot za Krčane, v fantastični priložnosti je bil zdaj Aleksander Kulinić. Narediti karkoli več. Zdaj so Mariborčani prišli do priložnosti. Fanti so si želeli, zato so šli tudi v napad. Določene odločitve nam tudi danes niso šle v našo korist. Mislim, da je bil pri prvem zadetku storjen prekršek nad Da Silvo. Iz te kontre smo dobili prvi zadetek. Potem drugega skušali smo z nekimi določenimi menjavami tudi sistema odreagirati in mogoče dobiti piko, vendar fantom nimam kaj očitati. Svoje so dali na igrišču, na koncu smo ostali še brez izključenega igralca, tako da proti Mariboru, ki v prvenstvu ruši vse pred seboj, pač je to danes bilo premalo, da bi kaj osvojili. V tekmo smo šli z bistveno večjo kontrolo, kot da se da izmernostjo in vedeli smo, da nam bo nasprotnik ponudil v nekem trenutku tudi prostor. To se je zgodilo potem v drugem polčasu. V prvem polčasu je jasno so bile linije še bistveno bolj blizu. Nekajkrat tudi nismo videli, kakšno stvar mogoče nekaj naredili preveč hitro. In čutil sem, da je vprašanje časa, kdaj bomo imeli tako priložnost v protinapadu. Mislim, da po tej tekmi se vsi strinjamo, da je Maribor zasluženo slavil in osvojil nove 3 točke. Letos Maribor kaže svojo moč predvsem v gosteh, kjer igra vrhunsko. Na 5 tekmah so dosegli 20 golov, kar je v povprečju kar 4 gole na tekmo. Tudi na tej tekmi bi lahko zabili še kakšen gol več. Svojo prevlado je Maribor pokazal predvsem v drugem polčasu po vodilnem zadetku Jana Mlakarja, ko so Mariborčani prihajali do priložnosti eno za drugo. Svojo edino priložnost, v kateri bi lahko iskali točko domačini, so imeli v prvem polčasu po strelu Silve iz roba kazenskega prostora. To je bila čista situacija, ki jo je proti Mariboru potrebno enostavno zadeti, če misliš resno računati na točke proti vijoličasti.
Ustavimo se še pri komentarju Štulca po koncu tekme, ki je dejal, da je bil po njegovem mnenju prvi zadetek neregularno dosežen. Zanima me, drage gledalci in gledalke, kakšno mnenje imate vi o tej izjavi in o sami situaciji. Ima trener Krškega prav ali ne? Poglejmo si, kaj pravi statistika po tekmi. Maribor imel za malenkost več posesti, imel tudi več strelov, predvsem tistih v okvir vrat. Podprvaki so imeli tudi več kotov, medtem ko sta bili ekipi izenačeni po prejetih rumenih kartonih. Poglejmo si še, kako sta se lotila tekme Ščulac na strani Krškega in na strani Maribora Darko Milanič. Domači strateg je postavil svoje igralce v formacijo 4-5-1 oziroma 4-3-3, medtem ko je Darko Milanič postavil konstantno standardnih 4-4-2 v obliki diamanta oziroma romba. Pri Krškem je začel v vratih Zalokar, ki je prejel oceno 7,3, pred njemu so v obrambi bili Štefulj na levi strani in Brekalo na desni. Centralna branilca sta bila Kulinic in Ejub, ki je prejel dva rumena kartona in kljub temu prejel kar 7,3 oceno. Na sredini pet igralcev, zadnjega defenzivnega vezista je igral Kovačič, pred njemu v sredini Zakrajšek in Glover. Na levi strani na krilu Da Silva, ki je imel tudi edino priložnost za Krško, in pa na desni strani Srečković, v konici napada pa je bil Vekić. Vekić je tudi odšel iz igrišča, poleg njega je to storil tudi Brekalo, na mesto njega pa sta v igro prišla novinca, nekdani nogometaš Hajduka Vukušić in pa nekdani nogometaš Maribora, golgeter Dalibor Voleš, oba sta dobila oceno 7,4. Brekalo je bil pri Krškem najboljši igralec za oceno 7,5. Maribor je začel v vratih s Handanovićem, ocena 7,6, potem pa v obrambi štiri igralci, Vilar na levi strani, ki je imel dve lepi priložnosti, pa na desni strani Pihlar, v obrambi, v srču obrambe Marko Šuler in pa Ivković, prav vsi so prejeli odlične ocene. Tem na sredini, v rombu, v zadnjem veznem Dervišević z oceno 7,4, prejel je tudi rumeni karton. Rumeni karton je prejel tudi Dare Vršič, ki je igral ofenzivnega vezista in bil eden najslabših igralcev v vrstah Maribora z oceno 6,6. Na levem krilu je igral Dino Hotić, ki je dosegel tudi zadetek in prejel oceno 7,9. Na drugi strani mu je družbo delal Vrhovec. V napadu sta bila zelo razpoložena Mlakar, ki je dosegel zadetek, in pa Zahović, ki je asistiral pri obeh zadetkih, poleg tega pa prejel tudi rumeni karton. Oba napadalca sta prejela oceno 7,8. Iz igrišča kar trije nogometaši, in sicer Mlakar, Vršič in pa Vrhovec, priložnost so dobili Aleksander Krecu, Silva in pa napadalec Mešanović. Najboljši igralec tekme pa je bil Dino Hotić po mnenju gledalcev prve lige Telekom Slovenije. Zdaj pa gremo k najbolj zanimivi tekmi osmega kroga, k prazniku nogometa, bi lahko rekli v Murski Soboti, kjer se je zbralo 5000 gledalcev, kolikor sprejme stadion Fezzanerija, smo videli praktično vse. Glasne domače navijače, Black Gringo, 400 gostujočih, Green Dragonsov, bakljade, koreografije, priložnosti, gole, grobe štarte, rdeče kartone, torej vse, kar lahko ponudi nogomet v takšnem spektaklu. Najbolje, da si pogledamo v sliki, kako je vse skupaj izgledalo na zelenici. Tudi iz komentatorskega mesta lahko potrdim, da gre za prav zares imeniten nogometni Seveda so mnogi pričakovali, kakšno postavo, kakšen sistem bo postavil Zoran Barišić, ki danes uradno debitira na olimpijini klopi. Poglejmo sicer tale napad, ja, prvi strel na vrata Andreca Vombergarja. Te pozicije, zelo hitro so ga izvedli domači, morda tako prišli, olala, tole. Tam ni imel možnosti podati, zato pa jo ima zdaj Kronaveter in obramba Obradovića.
po lastnih besedah noče preveč razmišljati, toda dejstvo je, da je z včerajšnjo zmago za ostanek Olimpije narasel na 9 točk. Odlična priložnost, kakšen gol, Roka Kronavetra, fenomenalen zadetek. V 30. minuti tekme se je Rok Kronaveter kot prvi upisal med strelce. Ki seveda je eden glavnih pri klubu. Glede predložkov, to ni slabo in končuje se sicer s strelom na vrata. Mislim, da je poskušal Maruš, to se je sicer moral zaustaviti. Še vedno Kovs in Šušnjara. Šušnjara ima to kakovost, da pribije v igri 1-1. Kovs zdaj prišel do priložnosti, priložnost za Muro. Tam je Gneča v kazenskem prostoru. Lepo Sulič, krasna dvojna kombinacija z Vombergarjem. To je nevarno, sedaj za Murina vrata. Černic bo poskušal strelom. Žoge ni najbolje zaustavljal. Lorbek lepo podal proti Koutru. Šušnjara proti vratom in le malce mimo vrat. Olimpiji pripada prosti strel. Černic bo podajal v kazenski prostor. Banjak je prišel do strela z glavo. Je izgubil žogo v zelo neprijetnem položaju in to je sedaj kontra 3-2. Priložnost za Olimpijo, da zaključi srečanje, podaja proti Putinčaninu. Putinčanin in 2-0. Ljubljančani so zdaj zakoličili 3 točke v Murski Soboti po res podarjenem zadetku, bi dejal. 100% smo pokazali, da smo lahko konkurenčni. Težavo smo imeli v prvem polčasu, ko smo preveč respektirali nasprotnika. Enostavno želeli smo si napredovanja, igrati naprej. Enostavno prej smo mi zadržani. Zdaj pa te stvari, tudi sodnik je prevzel na nas odgovornost. To je šport. Verjamem, da napaka je bila nenamerna, ampak se dogaja, ampak mislim, da smo danes pokazali, da si zaslužimo prvenstvo. Sretni smo da smo 2-0 pobedili, počeli smo dobro utakmicu, u prvo poluvreme smo imali sve pod kontrolom, onda smo imali problem, zato smo morali menjati Kronavetra, tako da smo izgubili malo balans i onda posle crvenog kartona smo bili jednog manje i onda smo se branili. To je isto nešto pozitivno da smo vidjeli da i Olimpija zna se braniti i da možemo igrati preko kontranapada. Na koncu so torej sklonjenih glav odhajali domači navijači in igralci. Prvi polčas ni bil tako bogat s priložnosti kot drugi, bilo je malo priložnosti, Olimpija je bila za malenkost boljša. Zmaji so v prvem polčasu kontrolirali igro in sicer tako, da so imeli večino časa žoga v svojih nogah. Smo pa lahko videli krasen zadetek Roka Kronavetra, ki je najprej lepo iz igre vrgel igralca Mure, potem pa z neobranljivim strelom premagal še Obradovića, ki je letos prvič dobil priložnost med vrati Mure. Če si akcijo za zadetek pogledamo še enkrat, lahko v tej akciji pohvalimo tudi Vombergarja, ki je vrhunsko nastavil žogo Kronavetru s prsi po podaji Benjaka. Kljub medli igri Mure v prvem polčasu je bila Mura po mojem mnenju oškodovana za 11 metrovko, ki jo Skomina ni videl. Ni je videl samo Skomina, videl je niti stranski sodnik in niti sodnik za golom, kar je skoraj težko verjeti. Časen posnetek je razkril, da je roka dejansko bila in da so gledalci po mojem mnenju upravičeno negodovali. Vprašanje za vas, gledalci in gledalki, zanima me, ali se strinjate, da je bila roka za 11 metrovko ali ne. Povejte svoje mnenje spodaj pod komentarji, mi pa si poglejmo, kako so nekaj tednov pred to tekmo na Nogometni zvezi Slovenije razložili pravila igre v primeru igranja z roko. Thank you.
Vsekakor je dogodek z roko, ki jo v povzdetku sicer nismo videli, dvignila ogromno prahu in na noge spravilo Mursko-soboško občinstvo. Vroče je bilo potem tudi v drugem polčasu, ki se je začel z zelo zanimivo menjavo. Iz igre je odšel najboljši igralec prvega polčasa, Rok Kronaveter, in namesto njega je vstopil Stefan Savić. Mene je to bila v prvem trenutku zelo nelogična menjava trenerja Barišića, ki je prvič vodil Olimpijo, ampak kasneje smo lahko gledalci izvedeli, da je Kronaveter odšel na klop zaradi slabega počutja. Je pa Mura v drugem polčasu krenila bistveno bolje, od 70. minute so bili došli boljši nasprotnik, na to pa je prišel dogodek, kjer sta zaradi prerivanja bila izključena Šušnjara pri Muri in Štiglec pri Olimpiji. V tem dogodku je svoje mnenje povedal tudi nogometaš Maribora Mitja Viler, ki je dejal: Štiglec in Šušnjar zaradi petelinjanja in medsebojnega obračunavanja dobita 3 tekme prepovedi. Douglas Costa pa zaradi vrhunca nečloveških ravnanj le eno tekmo več. V tem dogodku je Mura malce padla, je sicer še napadala, a Olimpija, ki se je osredotočila na branjenje rezultata, je kar uspešno odbijala vse napade Mure. Na koncu, ko je Mura vse stavila na napad, pa krasno izveden protinapad Olimpije, šolsko pravzaprav, na kar je lahko trener Barišić zelo zadovoljen. Moja končna misel tekme je, da bi Mura lahko zabila vsaj en gol, da črno-beli niso bili daleč, ne samo od remija, ampak tudi od zmage. Saj bi se lahko tekmo obrnila tudi v drugo smer, če bi Skomina dosodil 11 metrov ko v prvem polčasu in če bi Mura izkoristila vse svoje priložnosti. Je pa tudi res, da bi Olimpija lahko tudi prej zabila drugi gol preko Črnica in Benjaka. Vsekakor dinamična tekma, ki je bila lepa reklama za slovenski nogomet. Še enkrat, dragi gledalci in gledalke, bi vas prosil, da podate komentar o sami tekmi in o oceni sodnikov na tej tekmi. Mi pa si pogledamo še statistične podatke te tekme. Olimpija je bila boljša v posesti žoge, videli smo lahko 22 strelov na tekmi iz ene in druge strani. Mura je bila tu nekoliko boljša, v kotih pa bistveno boljši domačini, ki bi morda lahko storili kaj več iz nastalih situacij. Olimpija je bila bolj agresivna, varovanci trenerja Barišića so storili kar 21 prekrškov, a zanimivo prijeli manj kartonov. Poglejmo si zdaj še obe začetni enajsterici, s katero sta krenili obe moštvi. Ante Šimundža na klopi Mure se odločil za postavo 4-2-3-1. Za identično postavo je krenil trener Olimpije Barišić. Pri Muri je začel v vratih Obradović, ki je prejel oceno 7,5. Pred njemu so bili 4 branilci, na levi strani Šturem, na desni Kous. Centralni branilski par sta kreirala Peričić in Maruško. Peričić je bil tudi igralec, ki je prejel rumeni karton. Na sredini 5 igralcev, 2 defenzivna vezista in sicer Lorbek in pa Kožar z rumenim kartonom. Potem pa na levi strani levo krilo Bobičanec, ki je prejel oceno 6,7 in kar malce razočaral svojo predstavo. Na desni strani Šušnjara, ki je kljub rdečemu kartonu prejel dobro oceno 7,4. Potem pa v ofenzivni vezist Kouter, ki je prejel oceno 7,3. V napadu je bil osamljen najboljši strelec lige ta trenutek, Rok Sir, ki je prejel oceno 7,2. Šimundža se je odločil za 3 menjave, k temu je bil tudi pripomoren zaradi rdečega kartona Šušnjare. Iz igre je odšel Bobičanec, Kouter in pa Kožar. Namesto njih so v igro vstopili Karničnik, Pučko in pa Horvat. Najboljši igralec pri Muri je bil levi bočni branilec Šturm. Barišić pa se je pri Olimpiji odločil, da v vrata postavi Aljaža Ivačiča, ki je tudi reprezentant Slovenije. Prejel je oceno 7,7 in bil za malenkost boljši od svojega nasprotnika na drugi strani. Potem 4 v obrambi, na levi strani Štiglec, ki je prejel rdeči karton in zelo slabo oceno 5,6. Nasproti na desni strani Banjak, potem pa centralna branilca Ilić in Maksimenko, ki je prejel tudi rumeni karton in oceno 6,5.
Na sredini dva defenzivna vezista, Tomić z rumenim kartonom in pa Putničanin, ki je dosegel zadetek za 2-0. Na levem krilu je začel Črnič, na desnem Jusep Lupeta in pa ofenzivnega vezista je igral Rok Kronaveter, ki je prekrasno zaključil akcijo za 1-0. V napadu je bil osamljen Vomberger, ki je tudi asistiral pri prvem zadetku z lepo odloženo žogo s pomočjo prsi. Tudi Barišić se je odločil za 3 menjave in sicer iz igre so odšli kar 3 ofenzivno usmerjeni nogometaši, kajti nogometaši Olimpije so se v drugem polčasu povsem osredotočili na branjenje rezultata. Iz igre je odšel Vomberger, Kronaveter in pa Lupeta, v igro pa so vstopili Suljić, ki je tudi asistiral za drugi zadetek, Savić in pa Jurčević. Najboljši igralec pri Olimpiji je bil Rok Kronaveter, medtem ko je za igralec tekma bil proglašen Šturm pri Muri. Pa še skok zadnji tekmi tega kroga v Domžale, kjer sta se pomerila Domžale in Triglav. Vlogo favorita je pripadla rumeni družini iz Domžal, ki pa so jih presenetili trmasti Gorenjci. Tokrat tekme pri domačih ni vodil glavni trener Simon Rožman, njegovo vlogo je začasno prevzel njegov pomočnik. Poglejmo si vrhunce tekme. Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na Planetu 2. Pred nami je srečanje 8. kroga prve lige Telekom Slovenije. 6 strelcev, prvi strelec pri gostih. Zdaj pa nevarno pred vrati Afokava, no, pa tudi nekaj navijačev z Gorenjske je prišlo podpirati in zadetek. Zadetek Kranjčanov v Domžalah, strelec pa Marko Gajič, torej 24. minuta srečanja. Poizkušal s podajo do Belime, ki je zdaj prišel do žogo, nevarno zna biti zdaj pred golom Čadeža. Ali je to roka? Bodan Vuk do Sikoška, Sikošek je pogledal, koga ima na voljo, zgrešil je tam žogo na polno, Slobodan Vuk. Ibrahimi in tudi on strelom naravnost za dobro akcijo Domžalčanov, ali bo zdaj priložno za zadetek in preko gola. Znova vole, je to bil 1-1 z Romom, Tijanič spodajo pred gol. Še vedno je tam žoga v kazenskem prostoru, zdaj pa Tijanič in pa mimo gola, da pokaže svoje kvalitete Jamajčan v dresu Domžalčanov. Vratnica! Ibričić, še vedno Ibričić strela in brani Čadež. Napeto je zdaj pred vrati Gorencev, Ibričić. In prišlo je do izenačenja. Izenačenje v Domžalah. Klemenčič pa je tisti, ki je dosegel gol. Tako da priložnosti bo še nekaj. In neverjetno vračajo udarec Gorenci. Kakšna tekma v Domžalah. Pa lahko rečem, vsaka tekma. Jaz dobesedno sem rekel fantem, da vsako tekmo gremo maksimum, ali je to, a so to Domžale ali kdorkoli, ne glede na to, da je moj bivši klub, mi smo profesionalci, živimo od tega, vesel sem zmage, vesel sem tega, da so se fanti držali taktičnega načrta, kakor smo ga imeli od začetka tekme do zadnjega in bil sem prepričan, da tekmo ne bomo zgubili. Boleče se vsekakor, ko smo izenačili 40, nismo pričakovali, da bomo tako naslednjo minuto dobili zadetek, ampak tak je nogomet. Treba dela dalje, optimistično naprej, jaz mislim, da drugi pol čas obeta in s tako mislim isto naprej. Jutri nov dan, jutri nov trening, nedelj, soboto nova tekma in to je to. Zanimiva tekma, predvsem iz taktičnega vidika,
Krančani so že od začetka tekme pričakovano postavili se v obrambno formacijo, prav vsi igralci so bili konstantno za žogo skupaj z napadalcem Dixonom in Majcnom. Triglav je kljub temu prvi zapretil prek Elznarja, Triglav je prišel do gola tudi z malce sreče, odbitka se je najbolje razveselil Gaječ, ki je Domžale pahnil v zaostanek. Domžale so v prvem polčasu sicer imele bistveno več posesti, a konkretnih priložnosti niso uspeli skreirati. Njihove napade so dobro odbijali varovanci Dejana Dončiča, Domžale so sicer imele vrhunsko priložnost za izenačenje prek Slobodana Vuka, čigar strel je bil blokiran na golovi črti. Vsekakor je ta neizkoriščena priložnost bila velika motivacija za nadaljevanje tekme v vrstah Triglava. V drugem polčasu kar nekaj korenitih sprememb v formaciji in postavi Domžal, zgodila sta se dve menjavi ob začetku drugega polčasa, v igro je vstopil Agem Ibrahimi in Gnezda Čerin, iz igre pa sta odšla najboljši strelec Domžal v letošnji sezoni Tonči Mujan in pa Nermin Hodžić. To je pomenilo tudi nekaj sprememb pozicij na igrišču, Ibrahimi se je postavil na desno stran, medtem ko sta večino drugega polčasa na levi strani igrala skupaj Ibričić in Ruben Belima. Triglav je nadaljeval tekmo v obrambni formaciji, Domžale pa so vse bolj pritiskale na vrata Gorencev. Videlo se je, da so Krančani v drugem polčasu slabše igrali v obrambi, kajti akcije Domžal so se vrstile ene za drugo, a brez priložnosti ni bil niti Triglav, ki je igral predvsem na protinapade. Svoje vodstvo bi lahko celo povišali v 70. minuti, ko je po zmedi v obrambi Domžal do priložnosti prišle Tijanič. Triglav se je po tej akciji še bolj zaprl, iz igre odšel napadalec Luka Majcen, v igro pa je vstopil Jurič. Medtem ko so Domžale vse stavile v napad, kar temu priča tudi tretja menjava Domžal, ko je v igro vstopil še en napadalec, visoko rasli Nikolson na mesto branilca Roma. Na koncu mislim, da so bile po priložnostih Domžale boljše, da bi lahko bistveno več vzeli iz te tekme. Imeli so več žoge v svojih nogah, na drugi strani se je Triglav celo tekmo branil, bil sicer parkrat navaren iz protinapadov, a obramba je velikokrat naredila napake in na njihovo srečo Domžale to niso izkoristile. V drugem polčasu so Domžalčani lažje prihajali do priložnosti, a so bili premalo učinkoviti. Mislim pa, da bi si Domžale zaslužile vsaj točko glede na prikazano, a Triglav se je na koncu izkazal za zelo učinkovito moštvo. Statistika vse to, kar sem povedal, tudi potrjuje. Domžalčani so imeli kar 60% posesti, imeli 9 strelov na gol in 9 strelov mimo gola. Na drugi strani Triglav zelo učinkovit, goste so sprožili 3 strele na gol, 2 sta končala v golu. V kotih velika premoč rumene družine, medtem ko je bil Triglav bolj agresiven v obrambi, saj so storili več prekrškov. Pa še obe postavi, ki sta krenili v to tekmo za Domžale, ki so tokrat začele s postavo 4-1-4-1, tekmo ni vodil Rožman, temveč njegov pomočnik. Triglav na drugi strani je igral v postavitvi 4-3-2-1, ki jo je določil Dejan Dončić, trener Gorencev. V vratih Domžal je začel Mulalić, ki je prejel dokaj slabo oceno, zgolj 5,5. Potem Šter je v obrambi, na levi strani Sikošek za oceno 7,4, na desni strani Rom, ki je razočaral domžalsko občinstvo, prejel je tudi rumeni karton. Na osrednjem branilskem paru pa sta bila Melnjak in Tilan Klemenčič, tudi strelec prvega zadetka za Domžale. Na sredini je bilo 5 igralcev, zadnjega veznega po odhodu Zenija Kusmanija je to mesto prevzel Žužek. Tem na sredini 4 igralci, na levem krilu Tonči Mujan je dobil prednost pred Andražom Kirmom, na desni strani je igral Ruben Belima, ki je kasneje potem po prihodu Ibrahimija šel na drugo stran, na levo stran, kjer je skupaj z Ibričićem kreiral večino napadov. Na sredini, kot že omenjeni Ibričić ter Hodžić, v napadu pa je igral Slobodan Vuk, ki je prejel zgolj oceno 5,5 in bil skupaj z Mulalićem najslabši igralec Domžal.
Iz igre so odšli trije igralci in sicer med polčasom Tonči Mujer in pa Hodžić. Odšel je tudi kasneje Rom, desni bočni branilec Domžal. V igro so vstopili Ibrahimi, Gnezda, Čerin in Nikolson. Najboljši igralec pri Domžali je bil levi bočni branilec Sikošek za oceno 7,4. Pri Triglavu pa je začel v vratih Čadež, ki je prejel visoko oceno, kar 8,7. Pred njemu so potem bili štirje igralci, vsi z oceno več kot 7, in sicer na levi strani Kumar, na desni Krijezu, potem v srčju obrambe Alić in pa Elsner. Na sredini potem en defenzivni vezist in pa dva vezista. Mlakar je bil zadolžen za obrambne naloge. Dijanić in Udovič sta bila igralca, ki sta skušala čim prej prenesti žogo iz obrambe v napad. Udovič je prejel tudi rumeni karton. Potem pa trije v napadu, oziroma Majcen in Gajč, ki sta igrala na krilu, sta ogromno prispevala k obrambnim nalogam Triglav. Vračala sta se in konstantno bila za žogo, ko se je Triglav obranil. Majcen je prejel rumeni karton, enako je to dobil tudi Gajč. Oba sta bila ocenjena za oceno 7,4 in pa v napadu Dixon za oceno 7,2. Prav vsi tri omenjeni igralci so odšli iz igrišča, kar samo pove dejstvo, da je Dejan Dončić po vodstvu Triglava še bolj zapiral igro. V igro so prišli Česen, Jurič in pa Osikl, tudi ti igralci so bili vsi ocenjeni za oceno 7 ali več. Za igralca tekme je bil proglašen za oceno 8,7 vratar Triglava Čadež.